Na nas lahko računate tudi v spremenjenih razmerah. Razkužujemo nakupovalne vozičke, postrežne pulte, blagajniške trakove in kljuke vrat. Na vhodu v trgovino so vam na voljo dodatna razkužila. Razkužila so nameščena tudi na vseh postrežnih oddelkih. Blagajne smo opremili z zaščitnimi pleksi stekli. Omejili smo število strank, ki so lahko istočasno v trgovini. Vas pa naprošamo, da v trgovino ne prihajate brez zaščitne maske in rokavic, ter da v trgovini ohranjate priporočeno varnostno razdaljo. Hvala, ker skupaj z nami skrbite za našo skupnost. Vaš Spar Slovenija.